Pozdravljeni in dobrodošli v 33. epizodi. V prejšnji epizodi, ko smo gradili bazo, sem pol čist na koncu videl, da smo pozabili tule spremeniti transparency na zadnjih treh tehle steklih, pa je bilo pol že prepozno, da bi to naredil, tako da bomo zdajle to naredili. Change transparency, takle, pa imamo končano streho. Potem pa smo spet dobili nove predloge za dinozaure in imena. Optic X je rekel, da bi prašiču dali ime Berko, smo že imeli prašiča Mihata. Kaj je spodi? Nek. Ne vem kje. Miha tam nečist od spodih. Tako da smo novega prašiča odomočili, pa mu dali ime, oziroma smo mu že dali ime Berko. Potem je Mitek Pitek predlagal, da bi parasauru dali ime Fofi, ampak smo že imeli, že imamo parasaura Umeka, tako da smo novega domačili, pa smo mu dali ime Fofi. Potem je Franky YouTube predlagal, da bi odomačili Ferozinota, kar smo tudi naredili. In še, da bi napisal sicer Carco, ampak mislim, da je mislil Sarko. Pa še predlago je ime Lan, tako da smo odomačili Sarkota pa ga poimenovali Lan. To je to od teh dinozaurov. Tako, zdaj pa najboljš, da gremo nafilat naše nadstropja, končno zdaj z dinozauri. Tole zgorno nadstropje, kot že rečeno, bomo imeli kvecle in zmaje. Pa bomo kar vse ven vrgli, tako da bojo v nezavesti vsi poleg tegale. Ampak bojo imeli lepo čas, da se zbudijo, medtem ko mi kaj drugo delamo, tako da nič hudega. Kvecli. Potem imamo pa zmaje. Ice Wyvern. Zdaj. Takle, Ice Wyvern, pol imamo Poison Wyvern, strupenje. Upam, da mu tule stlačil še enega. Tegale Fire Wyverna, strelo bomo sabo vzeli. Ko se bomo sprehodili po mapi. Takle, tole so kvecli pa zmaji, pol pa bomo v tale sredinsko nadstropje bomo rekse zmetali. Tegale Mihata bomo v en kod dal. Pa gremo ven vržiče rekse. Takole, zmetali smo ven dinozaure, vsaj nekaj dinozaurov. Tlele so naši mladiči, grifinje gorih, imamo še Deodikurusa, pa ga moramo ven vržiti. Ok, to je to. Zdaj pa lahko še tole ogavno rampo, ko jo imamo od samega začetka že, pa jo še nismo popravili, bomo še tole zboljšali, naredili stekleno rampo, stopničke. Takle, pa dajmo kar nove rampe. Ok, tale rampica bo malo boljša, malo bolj zgleda.
Tale campfire bomo zrušili. Pa mogoče še tole spremenimo v stopničke, da vidimo kako zgleda. Ne vem, bomo probali. Neki tagale, mislim, da zgleda malo boljš kot ona prejšnja rampa lesena. In mislim, da bomo tudi z vsemi dinozauri brez težav prišli gor po tej rampi. Tako da, to je to. Zdaj pa za danes bomo probali si boljšo opremo zrihtati. Orodja, orožja, armorje, predvsem pa, če bi najdel sedla za rekse boljše, bi bilo super. Tako da, gremo kar čez mapo, pobirali bomo te supply drope, te žarke, ko jih vidimo. Pa kar gremo okoli, pa jih probimo najti čim več. Plus tega, da bomo šli danes na poščavo, ko še nismo sploh odprli, ker imamo tam tudi zadeve. Pobirali bomo tele zadeve. Evo ga, tamle se že neki svetlika oddaljavi. To iščemo. Te poščavske drope se najbolj splače iskati, ko je tema, zato ko jih že nadalj če vidimo. Ok. Blueprint za boljšo sekiro, ok, vsaj nekaj. Long neck, 522%, puh, veš, da bomo vzeli. Nič pametnega. Pike boljši, ajde. Blueprint za boljši srp. Ajde. Blueprint za ščit. Štola. 550 damage. Ajde. To. Dobili smo shotgun 40% damage-a. Blueprint za brzostrelko. Ščit pištola. Blueprint za pteranodona. Sedlo. Gili leggings. Sedlo za del Dikrusa. Ok, glih kar sem 2 ure letel okoli po mapi, iskal te drope. Razkrili smo celo mapo, najdeli smo tak, ene par stvari smo najdeli. Najboljša stvar, ko smo najdeli, je tale Pump Action Shotgun Ascendant, 400% damage-a, jo bomo uporabljali. Potem tale Long Neck Rifle, 522%, tudi super zadeva, bomo tudi uporabljali. Potem je tale pištola, ko jo verjetno ne bomo nič uporabljali. 500% damage-a, tale pike se tudi da uporabiti. Potem tale blueprint za kramp, ko ga tak nekaj ne rabimo več, ker z dinozauri farmamo. Pa
imamo tole sekiro 380% damage, pa srb 440%. Potem pa imamo tole sedlo za Pteranodona, blueprint, še neke blueprinte, glavne, nič kaj pretirano dobrega. Upali smo na kak kos blueprinta za armor, za black armor, ampak ga nismo dobili. Tak da, je zdaj drug plan, a ja, tale, tole je v bistvu najboljša zadeva, ko smo dobili, tale ascended compound bow. 330%, tole bo ful močen, tole bomo naredili. Pa tale blueprint za shield, za ščit, ko tudi ne vem, če ga bomo kaj uporabljali. Glavnem, ja, par sedl smo dobili, ko jih ne bomo nekaj fest rabili. Tako da, to je to. Bomo spremenili načrt, bomo probali malo ribe loviti. Spet smo prišli sem, kjer smo nazadnje nabirali silica pearlse, ki smo jih rabili za elektronikse. Ker bomo tle najdli pelegornisa, kar je ptič, ki lahko plava na vodi. Ki ga bomo uporabljali za loviti ribe, tako da ga bomo kar udomačili tle le nek, če najdemo kaj pametnega. Kar mislim, da bi mogli, ker je mesto polno teh ptičev. 150 male pelagornis. Zdaj pa še sam počakamo, da pristane. Pa ga probamo zabolati. Mogoče lahko to celo iz grifina naredimo. O, ja, super strel. Zdaj pa kam je padel? Tule. Ok. En strel je bil dost, da smo ga nakotirali s to novo puško. Zgleda kot da je pod vodo, ampak mislim, da se ta pelagornis ne more zadušiti. Kisik mu ne pada, tako da bo vse v redu. Ta čas ji lahko razvijemo ribiško palco. Fishing rod. Pelagornis, mislim, da rabi ribje meso, da ga domačimo, zato bomo šli pogledati, če najdemo kako ribico tlele v bližini. Ok, dobili smo prime fish meat. Raw prime fish meat, s tem ga bomo nahranili. Kot vidite, so tele ribe napadalne, če jih je več na kupu. Ampak glede na to, da imamo fajno orodje, nam ne predstavljajo neke grožnje velike. Ok, meso imamo. Evo ga. Pelagornis se je udomačil. Tule bomo zaključili, nadaljujemo jutri. Ajde.